Dober večer. Lepo pozdravljeni na današnjem predavanju dr. Blaža Burnika. Blaž Burnik je vodja kustosov v Mestnem muzeju Ljubljani, sicer avtor tudi precejšnjega števila dosti dnevnih razstav, tudi med drugim tudi razstave z naslovom današnjega predavanja. Sicer je pa leta 2003 magistriral in njegovo predelano magistrsko delo je bilo potem leta 2005 z naslovom Med Marksom in Punkom. To je zdaj velik aktualno, ne, ker imajo punk ti obletnico. Vloga ZSMS pri demokratizaciji Slovenije, ki je šlo leta 2005. 2013 pa je zagovarjal doktorsko disertacijo z naslovom Konfliktna razmerja v SFRJ z vidika političnih odnosov med letoma 47 in 90. Naj še izpostavim, da je za razstavo Ilegalčki izšel tudi zbornik, v katerega sourednik je tudi Blaž Burnik, da je zato dobil nagrado IKOM za mednarodno razpoznavni projekt in sicer leta 2015. Bila je posneta tudi oddaja RTV, 45-minutna, ki je bila predvajana če se pravi polno na televiziji Slovenije. Sej, bo on bolj glasen, prosim. Ja, hvala. Ej, imaš mikrofon, veš, če... Aha. Skratka, tako kot množica drugih vsebin, vezanih na
socialno skrbstvo gospodinjene fonde, je tudi ta osebina dolga desetletja ostala izven strokovnih okvirov raziskovalnega interesa. Skratka, raziskovanje, iskanje podatkov je potekalo v okviru prostega časa, če tako rečem, večinoma ljudi, ki so bili med vojno angažirani v tem dogajanju, se pravi večinoma aktivistke in tiste aktivistke, ki so tudi zraveni. Najbolj intenzivno se je prav okrog leta 1980 iskanja podatkov o teh otrocih trudila Ada Kvilic, ki je bila pri nas v začetku vojne prva, ki je organizirala varstvo oziroma skrb za otroke, aktivistov, partizanov, ilegalcev, taboriščnikov, vojakov, streljenih. Dokler ni bila aretirana, ne, in potem odšla v partizane in je njeno vlogo prevzela že omenjena Ada Zidar. Raziskava Ade Kvilic je v začetku 80-ih let predstavljala predvsem navezovanje stikov s skrbniki in starši ilegalcev, torej so bili ti informatorji večinoma njene generacije ali pa zelo starejši, predvsem ko se razhajali s koga, ki je bil prepoznanstvo, bolj ali manj intenzivno povezan do mreže že iz časa vojne. No, v tem času, torej v 80-ih letih, je tudi nastala ideja objave zbornika s pričevanjem teh otrok, oziroma otrocih. Delo je potekalo prek razgovorov, pač ena na ena, če to rečem, ne. Te razgovore, potem vsebino teh razgovorov so te večinoma bivše aktivistke, no, zapisali spominu ali pa so kakšni skrbniki iz vojnega časa, ali pa starši sami zapisali zgodbo svojih otrok, oziroma otrok, za katere so, so skrbeli. Zdaj, v začetku 80-ih let je bila večina v vojni odraslih ljudi, ki so staršev ali pa skrbnikov, starih med 60-80 let, in so glede na to predstavljali precej boljši vir informacij kot sami otroci, ne, za pač dogajanje vojne. Glede na strana pričevanja iz tega časa lahko zaključimo, da je bil namen pridobivanja informacij predvsem zbiranje dejstev v zvezi z zagotavljanjem pomoči otrokom, v zvezi z organizacijo te pomoči, precej manj pa tudi informiranje o tem, kako so otroci doživljali svojo situacijo. Da ni bil to še čas, ko bi iskali pri nekdanjih otrocih neko refleksijo tega dogajanja. Je pa bilo v možnih posledicah vojne izkušnje otrok, v času po vojni v okviru teh raziskav vseeno nekaj govora. Leta 80 je namreč Ada Kvilic zapisala, da je premalo raziskano vaše posledice, je pri otrocih pustila njihova vojna izkušnja. Tam je naštevala o tem v eni objavi Zveze prijateljev mladine Slovenije, je naštevala, kaj vse je bilo potrebno pri nekih bodočih raziskavah študija v otrocih v Ljubljani med vojno upoštevati. In omenila je eno gradnjeno, da se, citiram, da so se otroci po vojni vrnili staršem in sorodnikom, od katerih so se že odtujili, konec citata. In to je tudi tudi edini zapis, ki je šel v smer tega, kar smo mi v tem v bistvu rekla, eno od bistvenih podatkov našega raziskovanja v tem 14-15. V nadaljevanju je Ada Kvilic zapisala tudi, da so po vojni otroci še več let spremljali razne težave, kot je jok po noči, strah pred temo, strah pred kakršnokoli uniformo, strah pred tih ljudi in tako dalje. Je pa optimistično zaključila, da je večina teh težav pri otrocih, kako je to pisala, že izginilo. Vemo pa, ne, da so te težave, ki so jih nekateri nekdanji otroci po vojni doživljali, niso v celoti ali sploh ne pač izginile. Ne. Nekatera pričevanja o otrocih, s katerimi že v 80-ih letih ni bilo mogoče narediti stika, namreč v 80-ih letih se je iskalo kontakte z bodisi starši, bodisi tudi z otroci. Ne. In takrat je pač se iskalo te informacije v pač omrežju znanstva iz vojnega časa, tako da tam, kjer ni bilo mogoče spoko do stik s konkretnim otrokom, so informacije dali tako direktno iz druge roke. Ljudje, ki so posredno poznali
podatki o tem življenju v hiši z konstantno spuščenimi ruletami, življenje za dobesedno ogrado, ki podajo divjih psov, o samomorih, odtujenosti, konfliktnih stanjih v družinah, alkoholizmu in podobno. Seveda se ničesar takega ne da neposredno in zgolj vezati na pač, skozimo, izkoke v vojnem času, so pa tako to interpretirali ti informatori v 80-ih letih. Mimo glede nekaj tukaj omenam, da te zapiski, s katerimi je delala Krivic, so danes v mestu Muzeja Ljubljana, po nekem spletu okoliščin, so pred leti prišli tam, v bistvu gre za dve arhivskih škatle, pisnih zapisov, in nekaj malega fotografij, ko so podobnega. Glavnina te dokumentacije pa je izgubljena. No, okoli leta 2000 potem je, ja, što mogoče omenim, da pa so, recimo, torej pogovori o tej temi, so v 80-ih letih potekali, ki so nam govorili aktiva medvojnih aktivistov, eno venic, da se tako imenovalo pač detaljno natančno. In takrat so se pa že zavedali tudi ljudje, ki so bili zdaj večinoma pogojeni, ljudje, ki so zdaj imeli čas se ukvarjati, pač se stanjem informacij z sestavljanjem zgodbe in podobno. So se pa zavedali seveda, da potrebuje ta vsebina tudi neko strokovno angažmane, ki so iskali nekega mladega zgodovinarja pred diplomo, ki naj bi to tematiko tudi prevzel. In so ga našli, ne bom povedal. No, okrog leta 2000 je potem idejo o objavi izbranih zgodb ponovno oživila Milena Štrajnar, ki je bila glavna odgovorna urednica pri založbi Borec in je potem v prihodnih letih sodelavci in sodelavkami prečesala zbrano gradivo Ali Krivic, ki je pomrla leta 1995. Ta nekaj let dolg proces pripisovanja in urejanja pričevanja, narezovanja stikov s tistimi, ki so lahko autorizirali vse te zgodbe in morda kaj še dodali, kakšen dokument, fotografijo je trajal potem do leta 2004, ko je bil realiziran ta obsežen, skoraj tako rečemo, kolosalni založniški projekt dveh knjig, polnih razborljivih in gledljivih zgodb. S temi do tej temi je bil postavljen veličastni knjižni spomenik, lahko rečemo. So pa bile zgodbe, večinoma prepisane iz teh pripravljenih pričevanj iz 80-ih let, in to smo že omenili, avtorizirane. Zanimivo je, da v tem času večinoma so te zgodbe avtorizirali zdaj sami otroci, ki jih takrat niso povedali v 80-ih letih. Redko kdo pa je dodal nek svoj komentar, nek svojo refleksijo. No, v letu 2014, potem, ko smo mi zares začeli se ukvarjati s to temo, so bile možnosti za raziskovanje te tematike radikalno drugačne, jasno, v 10 let kasneje, generacije ilegalčkov je bilo žal vedno manj. Moram pa reči, da posamezniki, s katerimi smo navezali stik, so bili pa pozitivno presenečeni, da se zgodba spet odpira. Večinoma so bili pripravljeni deliti svoje izkušnje. V resnici smo od približno 50 ljudi smo kontaktirali, od 5 smo dobili tisto popolno ne zavrnitev sodelovanja, ne, če tako rečem. Iz najrazličnejših vzrokov, no, večinoma so bili ti vzroki emocionalne razmisle. Tudi pač vsakem v tem sistemi, ki pa smo vse potem dejansko srečali, bodi se, da sem jih jaz obiskal, bodi se, da so prišli k meni v muzej, sem seveda vsakmu tudi pojasnil, da želimo raziskovati njihovo plat zgodbe, to se pravi ne reproduciranja nekih informacij, ki so jih že dajali oni ali njihovi starši ali kdo drug. In ta informacija je v resnici v bistvu jih večinoma v
skratka nek pozitiven element, se bi tudi na takšen način oživljanja te tematike oziroma obujanja in so bili v veliki večini zelo pripravljeni in sodelovali. V končni fazi smo posneli približno nekaj 20-25 zgodb za res. Z mnogimi sem pa pač samo govoril, prišli so do mene, pripravljeni smo bili veliko povedati, niso pa želeli kakšnega recimo formalnega sodelovanja, snemanja, posnetega intervjuja, karkoli. Žal moram reči, da ravno tisti pogovori oziroma tiste zgodbe so v resnici povedali največ, oziroma zelo veliko. Mi smo začeli, v bistvu ta tematika je v mestnem muzeju Ljubljana živela že tudi v 80-ih letih, ko so se nekateri pustov sistem začenjali ukvarjati, da je v resnici je prevzelo nihče. Jaz sem potem s sodelavcem Janezom Polajnarjem začel stike navezovati v letu 13, no potem v letu 14 smo uspeli pridobiti, oziroma, no, ja, uspeli smo pridobiti sredstva iz nekega evropskega projekta v okviru programa Aktivno državljanstvo, kar je potem pognalo ta projekt naprej, da smo ga dejansko formalno izvajali med februarjem 2014 in septembrom 2015. Posneli smo prve intervjuje, navezovali stike, izdelali smo dvojezično spletno stran, ki je še vedno aktivna in še kar nekaj časa bo. Tukaj so tudi v tem delu spoznajte zgodbe, da se tako imate zanimalno, ampak tukaj za tem se skrivajo potem konkretne zgodbe, videoklipi, ljudi, ki pripovedujejo o sebi, o svojih starših, ki so skrbeli za njih, o svojem razmišljanju, recimo današnjem. Potem smo v okviru tega projekta organizirali tudi to konferenco, ki je že Nevenka je omenila, da tukaj smo te naše strike otroce, če rečemo otroke, postavili v kontekst drugih skupin otrok v okupirani Evropi. Zelo srečno roko smo imeli, da smo se dogovorili potem pri založbi, ki izdaja Radio Borec, z urednico Tanja Belagič, da je sprejela to idejo, da smo, da je potem večina teh prispevkov s konference razen dveh izšla v posebni tematski številki Radio Borec, kar postavlja to našo tematiko v resnici na nek kontekst drugih, novoterih, zelo raznolikih zgodb, skupin otrok znotraj okupirane Evrope. Mi smo za to konferenco prejeli okrog 60 prijav, vseh praktično, razen nekaj malega, zelo ne samo zanimivih, ampak tudi intrigantnih in bolj slišanih. Kar nekaj je bilo prijavljenih tudi ljudi, ki so želeli povedati svojo zgodbo. Enega takega smo potem povodili, da je prišel pripovedovati o tem, kako je iskal svojega očeta, za katerega je izvedel danes, danes iz tega dnevna. Izvedel pač, da je oče vojak SS-a in potem se začne pravim tako, ki se jadla iskanja tega očeta. Potem smo posneli, kot je nekaj tudi omenila, ta dokumentarni film za dede, špekli otroci okupirane Ljubljane, kjer smo intervjuvali nekaj ljudi in povezovali druge zgodbe v neke tematske sklope. Ta film je dostopen zdaj v arhivu TV RTV Slovenija, tako da pač pod tem naslovom se ga najde in se ga lahko ogleda. Ta strip je tudi nastal v okviru tega projekta, ilegalično so en del tega. No, ker smo pač iz muzeja, je bilo zelo pomembno za nas, da smo upravili tudi evidenco gradiva, ki je na to tematiko še vedno pri ljudeh, pri udeležencih. Evidentirali smo okrog 2000 enot, fotografij, korespondence, osebnih dokumentov, predmetov iz taborišč, zaporov, igrač, oblačil, tako stvari, ki jih ljudje hranijo kot spomin na ta čas. Nekaj gradiva, oziroma nekateri naši informatorji pa so tudi videli priložnost v tem,
zgodbe so seveda vsako posebej zelo ugranljive, gre za vsebino, ki močno pritegne, vendar, ko sem jaz te zgodbe potem bral v tem zborniku in ko so že pred leti prišli k meni, bom zdaj tudi ljudje, ki so mi lahko iz prve roke nekaj te stvari povedali, so me v bistvu začela begati tri vprašanja, ki jih raziskovanje v preteklosti niso bistveno obravnavala, so se jih pa recimo ogromno dotikala. In sicer prvo, kakšen je bil vpliv vojne izkušnje na odraščanje teh otrok, drugo vprašanje, kakšni so bili povojni odnosi med ilegalčki in njihovimi starši in kako so se biološke družine povojni ponovno sestavljale, zbliževale, kakšne vrste emocionalne smeti v teh družinah, o tem bom več tudi kasneje. Tretje vprašanje pa je bilo seveda najbolj bistveno, kako so otroci sami doživljali svojo situacijo v vojni oziroma kako lahko 70 let po teh dogodkih neko refleksijo ti ljudje v bistvu jeseni svojih življenj lahko podajo na to svojo usodo otroško. Vir za to so, pač prej sem že mimo glede omenil, da seveda arhivskih virov ni pisnih, da so ustni viri zelo pomembni, zelo dragocena je ta dokumentacija, ki je pri nas v muzeju, ki je nastajala kot vodstvo Mate Tivic. Tisti seznam, imen, ki sem ga prej ukazal, je skeniran iz knjige, ker originala ni. In k sreči so se pri založbi Sofija na nekih računalnikih ohranile datoteke iz tistega projekta, tako da smo lahko nekaj tega gradiva digitalno tudi v muzeju potem dobili. Jaz sem mislil ta material v zgodovinskem arhivu Ljubljana, v arhivu Republike Slovenije, tukaj v tem muzeju sem spraševal, tudi pri nas sem kolege spraševal, če nekaj je bilo in kaže, da je glavnina tega materiala pač trenutno ne znam, kje je, ampak vem, da je izgubljen in računam in upam in verjamem, da se bo enkrat nekje še najdel. Nekaj teh drobcev je pa skupaj z zapisniki pričevan pri nas. Kar nekaj je audiovizualnih virov, radijske dokumentacije. Ena od teh deklic je, torej deklic v vojno letna krajka, je bila zaposlena potem na radiju Svobodarja Ljubljana in tam pripravljala oddaje in preduje z temi ilegalčki sredini in podobno. No, zelo zanimivo in presenetljivo za nas pa je bilo odkritje v dokumentaciji TV Slovenija in sicer leta 1966 posnet film Otroci mame Ziharlove, gre za približno 20 minut dolg dokumentarc. Jaz sem to, torej to so zbrskali na TV Slovenija, naši sodelavci na dokumentarcu in to v času, ko smo imeli mi že posnete intervjuje za naš dokumentarc, ne? In lahko rečem, da polovica naših intervjujev se pokriva s temi, ne? V tem filmu zdaj na 66. je v bistvu totalno naključje, glede na to, da je bil da je bilo v letu 66 možno posneti več teh zgodb, ne. Zdaj, to je iz enega kadra, ta fotografija, mogoče kdo pozna, to so te ženske, ki so med vojno skrbele za otroke, hči od Ane Zihar Zvanta, Minka Sodjeva, tale se piše Lavrič, neko je ime, začetel to, kar nisem pripričan, da se mogu je identificirati. Ne vem, če kdo. Žal pa je film ohranjen tako, da je v neki produkcijski fazi, kjer ni napisal, kdo je pač kdo na posnetku je. Tako da smo tudi pač recimo ljudi, ki noter nastopajo, identificirali lahko bolj po njihovem pripovedovanju. Ne? Recimo tale levo zgore je Lučka Kotbegova, ki je edini ilegalčica deklica, ki je bila v vojni odkrita. Nataša Garbovec, rojena Nahlik, ki se nastopa tudi v našem filmu. To je profesor Skek iz biotehnične fakultete, ki je predstavljen svojo zgodbo tudi na naši spletni strani in znani Marko Vodina,
vprašal? Ne, jaz sem samo rekel, da je srečno umrl. Ja, ja. Ja, jaz sem v tem našem procesu dela govoril z njeno sestro, z njegovo sestro, ki mi je pač povedala, da potem tudi nekaj še zanimljivo kliči, ne, to je pač skupaj. No, skratka, zdaj, če zdaj zaključimo ta del o raziskavah in preteklosti na tem, kaj smo mi počeli in kako, bi zdaj nekako omenil, namreč, čeprav se govori o ilegalčki kot o eni taki skupini, ki ne bi imela neko homogeno vsebino, v resnici temu ni tako, ne? Več ljudi, s katerimi smo navezali stiki, ki so prizveči benevolentno pripravljeni sodelovati, pa je omenilo, da so bili takrat, ko so bili prvič povabljeni na neko srečanje teh ilegalčkov, presenečeni, niso vedeli, zakaj se na tem seznamu. Nekateri se je zdelo to celo tuje, nekateri so prepričani, da v resnici niso bili pod nekim patronatom Osvobodilne fronte, kakorkoli, skratka, iz najrazličnejših, recimo, iz najrazličnejših vzrokov je Ana Zikar napisala ta imena na tiste svoje seznamne. Zdaj, značilnost odpora, ki se je pojavila v okupirani Evropi, je, da je bila značina ljudi mladih. Ne. To se zdaj sicer sliši po zelo ena taka plehka ugotovitev, kar iz te ugotovitve izhaja pač dejstvo, da so bili to ljudje, ki so bili na začetku svojih nekih, rečemo, pokojno odrastnih življenj, ustvarjali so se družine. Bistveno je, da so imeli majhne otroke in povsod je bilo za te otroke mladih ljudi, ki so se vključevali v odpor, potrebno poskrbeti. Ne. Ogroženost otrok aktivistov, ilegalcev, partizanov, skratka tistih, ki jih je okupacijska oblast pri nas že odkrila, zaprla, internirala ali ubila, pa je bila večplastna. Najprej predvsem so bili te otroci socialno in gmotno ogroženi, z odsotnostjo staršev so bili emocionalno prikrajšani in podvrženi stresu. Poleg tega pa so bili ogroženi tudi zaradi dejstva, da so otroci upornikov, partizanov, banditov, kot so rekli, da so staršev. Komunistov, skratka, to je te otroke stigmatiziralo ne le v odnosu do oblasti, ampak tudi v okolju, kjer so živeli. Ne. Nekateri izmed njih so bili seveda tudi neposredno pod udarom okupacijskih oblasti, ki so jih želeli izslediti in uporabiti kot sredstvo proti njihovim staršem, ki so bili ilegalni. Dobro, no. Zdaj, odpor, ki je začel nastajati po okupaciji in ustanovitvi Osvobodilne fronte, je v precejšnji meri stanel na omrežji predvojnih komunistov, ki so bili pač združevani v organiziranje komunističnih skupin, je bilo predvojno prepovedano, zato so imeli večinoma komunisti že bogate izkušnje z ilegale, ustvarjene pod tajna omrežja in na ta omrežja se je v veliki meri naslonil ne le odporom, socialnim skrbstvom odpora, se je že pred vojno postajala večja pomoč, ki je skrbela za pač zaprte tovariše in njihove družine. Med vojno se je ta večja pomoč preimenovala v Slovensko narodno pomoč in je upravljala funkcijo socialnega skrbstva in v enem delu tudi skrbi za otroke, za otroke in ilegalčke. Omrežje te pomoči so poleg že zdaj večkrat omenjenih aktivist, sestavljali še nekateri zdravniki, odvetniki, trgovci, obrtniki, skratka ljudje, ki so lahko v okviru svojih znanj ali pa poklicnih možnosti tudi prispevali k lajšanju socialnih in zdravstvenih tegob, tistih, ki so se znašli v težavah. Poleg pomoči v materialnih sredstvih so aktivisti v okviru Slovenske narodne pomoči organizirali tudi nastanitev za otroke, v nekaterih primerih pa tudi za otroke skupaj z materami. Ta naloga je bila še posebej odgovorna za to, ker je bilo to nastanitev pogosto treba poiskati hitro, treba pa jo je bilo iskati med ljudmi, ki so bili zanesljivi, ne le v smislu konspiracije, ampak tudi v smislu nekega materialnega, recimo materialnih zmožnosti, namreč kljub temu, da je seveda OF oziroma to mrežje poskušalo
materialno skrbeti za te otroke, aktivistke so v potekih družinah, ki so skrbele za otroke, nosile hrano, nakaznice, obleke, zdravila, skratka. Tisto, kar so otroci potrebovali, pa je jasno, ne, da je zaradi izrednih okoliščin vojne, ne, ta pomoč pogosto izostala, kar pomeni, da se te družine morale, morale poskrbeti tudi materialno za te otroke. Ponekod so tudi večje tveganje kot samo policija, kot policijske oblasti, predstavljajo sosedje, ki so postavljali preveč vprašanj otroku, ki se je nenadoma pojavil v njihovi okolici. In kot sem že omenil, so resnici v času vojne izgledili le eno deklico v luči pohodbe. Vsega ta konspirativni element je bil v tej organizaciji celo močnejši kot v nekaterih drugih delih, ko so bili fronte. No, zdaj te aktivistke, se upravičujem, ko uporabljamo samo žensko obliko, ampak večina je bila žensk, ki so skrbele za te otroke. Te aktivistke so poskušale vzdrževati stike med otroci in starši. Nekoliko lažje je bilo to tam, kjer so matere v ilegalni živele v Ljubljani. Precej težje pa tam, kjer so seveda starši bili izven Ljubljane. So pa tudi primeri, ko so pač otroke vozili ven iz Ljubljane, celo v Gorico, kot je povedal gospod Žadler, da so se srečali z starši. Ne. Te ženske so v bistvu starše tudi obveščale v njihovih otrocih, potekala je korespondenca z Ljubljano in partizanskimi enotami na terenu, kamor je šla pošta tudi pač ne samo vojaškega značaja, ampak so te aktivistke obveščale starše o otrocih, kako se počutijo, kako jih pogrešajo, kakšne bolezni so preboleli, kakšne prtljave in podobne stvari. Tudi bolj tragične novice so poročale. Če je bila fotografija na voljo, so jim poslali fotografijo, in tukaj recimo vidimo, ne, da je ta moment vzdrževanja stikov med starši in otroci bil v nekem trenutku zelo pomembnejši kot zadovoljavanje varnosti, ne, da je pač fotografija pogotovo fotografija otroka morda nekaj najbolj konspirativna zadeva, ne, kot reče. No, zdaj ena od oblik brisanja sledi med otroci ilegalčki, ki so izkrivali, je bilo preseljevanje od skrbnikov k skrbnikom. Ta ukrep se uporablja v skrajnih primerih in samo takrat, da je šlo za najlažje otroke ali pa otroke, ki so bili nastanjeni v neprimernem okolju. Včasih so selili celo otroke skupaj z materami. Nekaterih otrok, predvsem tistih, bili otroci manj izpostavljeni aktivizmu in internirancev, ni bilo potrebno skrivati, ne. Živeli so pod lastnimi imeni, šikanirani so bili strani oblasti in te imeni, da pač recimo niso bili imeli, niso bili vključeni v sistem uradne skrbe, kar pomeni, da niso dobivali nakazani za hrano in kakšnih drugih potrebščin. Vsaj za nekatere pa je znano, da njihovi skrbniki niso tako okoli izstopali, oziroma pač, ko se temu lepo po angliško reči, da so bili, da so kipe dobro ohajali, da so bili čim bolj menili. No, poleg pomoči, ki jo je preko slovenske nazivne pomoči pozdravljala OEF, je bil v ta sistem omrežja pomoči pogosto vključen, so bila vključena tudi druga omrežja, ne, in več informatorjev, predvsem tistih, kateri vsaj en starš in zaposleni v železnici, poročajo o tem, da je pač precej pomoči prihajalo tudi s strani kolegov oziroma sodelavcev v železnici. Ključnega pomena pri organiziranju skrbi za ilegalčke je bila tajnost podatkov o tem, kje so nekateri otroci nastanjeni, je pa bila ta stopnja tajnosti precej različna glede na izpostavljenost staršev in posledično
Prvo skupino tvorijo otroci, ki so imeli izmišljena imena in so živeli v skrbnikih. V večini, v nekaterih primerih celo religiji so vedeli, če delajo otroki na strani pomeniki, bili so z izmišljenim imenom in ga samo pod tem imenom tudi poznali. Ne? No, drugi potem nekaj primerov otroke, ki so imeli izmišljena imena, vendar le kot ukrep preventivne varnosti, ker je bilo tako varno ne samo za njih, ampak tudi za rednike, ki so svojo aktivnost vprašali sami seveda predvsej tvegali. Nekateri otroci so dobili poleg lažnih imen tudi izmišljene zgodbe o tem, odkud prihaja in zakaj. Najbolj uporabna zgodba, ki se tudi največkrat pojavlja, je, da so to otroci iz Gruzije, iz Štajerske, iz Gorenjske, se preznečno potirali po območju, ki so pribežali v našo Ljubljano. V nekaterih primerih so mlade hčere, družine, ki so za te otroke skrbeli, prevzeli vlogo mater nezakonskih otrok. V enem primeru, no, jaz sem samo enega opazil, pa je celo hišni oče, če to rečemo, otroka razrasel za svojo mladostno zadrogo. Drugo skupino otrok v območju varstva OF so naselili pri skrbniških družinah, kjer je bila stopnja konspiracije z njimi manjša, v zvezi z njimi manjša. Nekaterim so tako zatočišče poiskali na listi OF, drugim, takrat, ko so imeli starši za to še čas, pa so ga poiskali starši sami. Ne? Potem pa je kasneje, ko so bili na fronta, prevodizirala bodi se o skrbo, bodi se nekaj vrste nadzor nad skrbjo za otroka. Tretjo skupino so predstavljali otroci, ki so živeli s svojimi materami, starimi starši in drugimi sorodniki, pa so bili zaradi aktivizma staršev izven sistema uradnega skrbe in je potem pač v celoti ljubeno povedala za njih skrb tvoja. No, zadnjo skupino, ki je bila štirično najmanjša, pa tvorijo otroci, ki se skupaj z materami krajše ali daljši čas, konkretno tam gospod, mislim, da pred pol leta so preživeli z materjo v zaporih na Nedeljkovi, to je odkrivno v ljubljanskem zaporu. Ne. Nekateri pa so se materam rodili, torej kot novorojenčki, so živeli z materami v skupni zaporni celici. Ne. To je en tak potem posnetek teh znanih osmih mater z osmimi novorojenčki, ki so bile v skupni celici. Levo spodaj je Marja Bočnik, znana profesorica, ki je nevrečno tole delovalo v eni radijski oddaji, povedala tole. Lepo, nisem jaz nadalje spodeti, no. Prav mi je Petra Beza, da se je lepo nisem jim povedal. Dobro, srkaj, tako glas iz preteklosti je pobil, ni pobil, ne? Tako, vse. Ja, sem nekaj čisto, kaj je zvuk.
Amate zdaj, zelo zvuk. Amate zelo zvuk. Pripravljena je bila s pogradi, ne bodo to posle, kaj ne vem. To je bilo že pripravljeno za nas, za tiste, ki smo prve prišli. Vendar, že za tiste je bilo razmeroma malo prostora. Potem so pa še nakapale nome. Ne, kasnej, ko smo dobili še od OF ležišča za otroke, take košarce. In ko so bile košarce, poleg postel je bilo skoraj nemogoče hoditi po tem oskem, mehnem prostoru. Zmanjšal se je zaradi števila in to je bila ena od neznosnosti. Od začetka je bilo seveda najhujše, ker smo morali plenice prati same in jih obešati najprej v sobi. Pozneje smo lahko vsaj dobili dostop do kopalnice in smo lahko tam prale in obišale plenice nekaj časa na koridoru. Pa spet je postalo drugim ljudem neznosno. No in na koncu smo se domislili in ne vem, kdo se je domislil, da bi lahko tukaj pomagali. Tiste jednice kriminalke, ki niso politične in ki imajo prav zaradi tega mogo morda večjo svobodo. No in te so takoj zadovoljne in so takoj sprejele to pogodbo zlasti, ker je bila plačana. Pripominjam, da mi nismo utrpili niti enega dinarja pri tem, pač pa so je OF to plačevala, ne da bi nam kakorkoli to omenjala. In tako smo mi tudi dobili prve pakete, ne da bi videli od koga. No in potem smo mi delili čisto povsem pravično, tako da na koncu so bile vse matre enako opremljene, z enako, torej otroško in pa tudi svojo opremo in še s hrano. Polagoma, stopnjevano, se je naš položaj izboljšival. No, to je tako zelo kratek, zelo minuten izsek iz cele oddaje, kjer več teh nekdanjih zahodnic pripoveduje, kako je bilo v skupni celici sodnih zaporov na Mitrovšičevi ulici. Zdaj, okoliščine skrivanja staršo med vojno so se spremenjale, tako so tudi seveda otroci prehajali iz ene skupine v drugo, kar pa je zaradi pač okoliščin, v kateri so se potem znašli, povečevalo stres, ki so ga med vojno doživljali. Ne? Zdaj, te zgodbe ilegalčkov imajo nekaj skupnih imenovalcev, oziroma nekaj skupnih tem pravzaprav se pojavlja. Ena od njih je odhod staršev. Zgodbe o tem, kako so otroci ostali sami oziroma brez staršev, v Ljubljani so seveda različne. Skupni imenovalec večine pa je že pred vojno ilegalna dejavnost ali pripadnost enemu od krogov, ki so v vojni tvorili osvobodilno fronto. Ko so starši tako ali drugače zapustili Ljubljano, so organizatorke skrbi za otroke v trenutno nastali situacije morale improvizirati jasno. In če je niko ni bilo mogoče najti takoj, so otroke lahko začasno pustili v kateri od bolnišnic, kjer so otroke sprejeli z
tako da so ti otroci ostali v vodali manj v mačnem polju. Drugi pa seveda, ki niso imeli te možnosti, pa je, pa so morali vidjeti tudi okolje. Seveda, te otroci, ki so ostali v relativno domačnem okolju, v domačnem okolju, pač z starimi starši, recimo, se je seveda večji stres zanje pojavil potem takoj po vojni, ko so se starši vračali ali ko so se soočali z izgubo, potem s tem, da se starši ne bodo vrnili. Odnosi z rejniki so pri resnici najpomembnejši element vojnih življenj otrok. Rejniki niso skrbeli le za fizično preživetje otrok, ampak so močno vplivali na njihov čustveni, moralni in siceršnji razvoj otrok. Odnosi med rejniki in otroci so bili ključnega pomena tudi za to, oziroma od tega odnosa je bilo odvisno, kako bodo otroci pričakali starše po vojni in kako se bodo vključevali v svoje primarne družine, oziroma če starše ni bilo nazaj, kakšen bo njihov po vojni osebnostni razvoj. Zdaj, med zbranimi pričevanji, ki niso bila objavljena v univerziji leta 2004, namreč tista dokumentacija, ki smo jo zdaj že večkrat omenil, ki je shranjena v mestnem muzeju, v tisti dokumentaciji torej precej več pričevanj, kot jih je potem, oziroma ne pričevanj, opisal situacij, v katerih so se znašli otroci, kot jih je potem bilo objavljeno v knjigah. In nekatere od teh zgodb odkrivajo izrazito slabe odnose med skrbniki in otroci, oziroma bolje slab odnos skrbnikov do otrok. Nekdanje otroci, ki niso imeli sreče s skrbniki, v tistih raziskavah oziroma z pridobivanju informacij ali anketah iz 80-ih let, niso želeli sodelovati oziroma kot je meni, potem v letu 14 povedala, oziroma 15 na gospa, citiram, ni želela sodelovati pri pomeničevanju skrbnikov. Tisti, ki so bili preveč kritični oziroma so svojo slabo izkušnjo postavljali kot osnovo svoje vojne izkušnje, so se v bistvu sami izločili takrat in niso želeli skratka sodelovati, so se distancirali od tega projekta. Dva od teh ljudi sta tudi nam zavrnila sodelovanje zaradi pravzaprav tega vzroka. No, zgodba gospoda Mestinška, oziroma obeh bratov Mestinša, je objavljena v tej knjigi, to je ena redkih zgodb, ki priča o tem, kaj je izguba otroka pomenila in starša pomenila potem po vojni, ko sta brata v bistvu težko pričakovala polnoletnost, da sta od svojih skrbnikov odšla. Prav zaradi tega, no, to nekoliko tudi poudarjam zato, ker se je kot zelo koristen in nujen izkazal nadzor, ki ga je izvajala Ana Zidar ali njene sodelavke, namreč v več primerih, kjer so zaznale slabo ravnanje skrbnikov z otroci, so te otroke nujno in nemudoma poiskale drugo nastanitev. No, večina teh zgodb pa je pozitivnih, ne? V večini teh zgodb so tudi še danes, prav v naši raziskavi, še vedno želeli deklarativno ljudje izražati hvaležnost ljudem, ki so poskrbeli za njih med vojno. In tako rečemo, tudi po vojni potem ti isti, ki niso zamrli in v kar nekaj primerih so potem ne samo, da se ohranili neki dobri medžinski odnosi, kjer so te nekateri ilegalčki hodili k svojim skrbnikom kot zaupnikom, ne? In tudi v starosti so potem po marsikaterem primeru poskrbeli za svoje rejnike. No, zadnja stvar, o kateri bi rad govoril danes, so pa lastni spomini. Zdaj, to je ena taka, kaj to, graf števila otrok teh ilegalčkov, so objavljene v knjigah, to je zbrav 124 otrok v letnicah, ko so bili rojeni. Vidimo, da največ otrok je rojenih med 38 in 43. Skratka, najmlajši je bil rojen leta 44, najstarejši pa leta 27.
In tukaj gre seveda za logično ugotovitev spet, ki je pa vseeno primerno ugotoviti, da te letnice rojstev opozarjajo tudi na delež spominov, ki jih informatorji lahko danes reproducirajo v pogovoru. Ne. Nekateri najmlajši ne, in tisti, ki niso imeli sreče, da bi se starši z mojimi vrnili, imajo zelo bodne spomine na svoje starše, pa jih delijo kot zelo veliko dragocenost. Lahko da nekoliko se poveča potem število spominov v kasnejših letih, predvsem spominov na čas konca vojne in vračanje staršev in spominov na vzpostavljanje povojnih posebnih okoliščin, torej sestavljanja bioloških družin. Brez nekega statističnega vzorca in samo na podlagi razgovora v letih 14 in 15 lahko ugotovimo, da so otroci rojeni v letih 40 in 43, oziroma med 40 in 43, in ki so bili med vojno pri rejnih in ne pri sorodnikih, imeli največ težav pri povojni adaptaciji na življenje v primarnih bioloških družinah. Rejniki so mnogi čustveno zamenjali za starše in imeli potem težavno prilagajanje na novo življenje z starši in pogosto pač so skrbniki, kot sem že omenil, ohranjali v bližini kot nekaj vrste zaupnik. Ne. Konec vojne je prinesel novo življenje skrbnih otrok. Spomini na konec vojne pri večini teh otrok, za katere ti podatki obstajajo, so podobni. Spominjajo se prihoda partizanov, Ljubljano, večinoma pripovedujejo o svojih starših, ki so jih videli po dolgih letih ali celo prvič v uniformah. In na tem mestu se spomini začnejo bistveno razlikovati glede na to, kakšna je bila zgodba s skrbniki pred tem, ne, kako so skrbniki tudi pripravljali otroke na to, da se bodo starši pred tem vrnili ali tega niso počeli. Glede na starost otrok tudi dolžino časa, ki so ga preživeli očetih staršev in seveda popolnoma drugačne, da so zgodbe nekdanjih otrok, ki so sicer že med vojno izvedeli, da staršev ne bodo domov, pa so v tej navdušenju osvoboditve prihoda partizanske vojske Ljubljano vseeno na ulicah čakali, če bodo starši morda vseeno še živeli. Tem pripovedim, ki jih nekateri v resnici pripovedujejo kot zabavne epizode, drugi po njih vidijo jedro prihodnjega odnosa s svojimi starši, sledijo spomini na prilagajanje in vzpostavljanje družinskih odnosov znotraj bioloških družin. Tukaj so postali mnogi sogovorniki, predvsem bolj redkobesedni, oziroma so bili pripravljeni o teh stvarih govoriti mimo mikrofona in kamere, če se tako izrazim. No, konec vojne in ponovno združenje ilegalčkov starši pa je v bistvu odprlo še eno poglavje teh vojnih zgodb in sicer tudi skrbniki in njihovi družinski člani in otroci večinoma so se na te otroke v letih, ki so preživeli pred njih, čustveno navezali in je bilo žal, pač, da otroci po vojni odhajajo. Posneli smo tudi nekaj zgodb ljudi, ki niso bili ilegalčki, ampak so bili otroci rejnikov ilegalčkov in ti ljudje pripovedujejo svojo izkušnjo kot izkušnjo izgube sestre ali brata, ki je po vojni potem pač odšel iz te družine k svojim staršem. Ne? In v nekaterih primerih so potem pač odnosi, te bratske oziroma sestrske odnosi, ohranjeni praktično do danes. Edino to še omenim, da seveda so bili te otroci tudi žrtve časa, ki je sledil drugi svetovni vojni na nek način. Ti otroci so bili na videz neprizadeti, predvsem fizično, in v skladu s časom se nihče ni ukvarjal z njihovimi nevidnimi ranami. Nihče od vprašanih, oziroma sodelujočih v naši raziskavi, ni bil deležen kakršnekoli psihosocialne pomoči po vojni. In tako formalno kot neformalno ti otroci niso bili priznani za žrtve vojne vse do 90-ih let, 20. stoletja, ko je nova država začela priznavati
sodile, katere so sodile tudi otroci. S tem, ko je bil tistim, ki so sprožili ustrezne postopke v sredini 90-ih let, formalno podeljen status svojih žrtev. In vsi, ki so ta status dobili, danes pričajo ali poročajo, da jim je ta status predstavljal predvsem moralno zadoščenje. Tukaj bom pa razkrnjeno, ker sem že bil ene ure, tako da hvala lepa za pozornost in če še kakšna refleksija, komentar, vprašanje, karkoli. Dajemo besedo publiki. Dobro večer, Igor iz Ljubljane. Jaz imam pa eno vprašanje. In sicer, ali so se v okupacijo naši Ljubljani pogumni ljudje, ki so za ceno nevarnosti za lastno življenje skrivali judovske otroke pred okupatornim nasiljem? In ali ste po vašem projektu namenili kaj prostora z tej tematiki? Bili so tudi taki primeri, zelo mislim, da eno leto nazaj so pri nas v Ljubljani snemali film o nekom, ki je preko Ljubljane skrival judovske otroke in jih pelil najprej v severno Italijo. Mi konkretno nismo vključili, prav nismo iskali to vrstno vsebine, je že tudi nekdo drug ugotovil in bo ocenil kot slabši del našega dela. Jaz moram reči, da sem pa se ukvarjal z tem vprašanjem glede na skrivanje judovskih otrok v dogodku v Evropi. Namreč eno od dejstev, recimo, ne, ali pa postulatov v zvezi s to temo, o kateri sem danes govoril, je tudi ta, da je primer ljubljanskih ilegalčkov oziroma skrbi za njih edino organizirano varstvo oziroma edino organizirana skrb za otroke v okupirani Evropi. Meni se je zdelo to nenavadno, ker je zdaj, kot sem že prej omenil, to čisto preprosto dejstvo, da mladi ljudje imajo otroke, pač odločijo za odpor in mora nekdo za te otroke zaskrbeti. Pa sem v resnici seveda sem imel možnost to spremljati samo po precej obsežni literaturi, odkril samo organizacije, ki so recimo v Franciji, Belgiji skrivale judovske otroke. Ne? Tam je to bilo organizirano povsod drugod, pa tako kot recimo tudi pri nas na Štajerskem, kjer je bila stvar veliko bolj improvizirana, kjer so sorodniki ali pa znanci na podeželju prevzemali otroke. Medtem, ko so te judovske organizacije, predvsem v Franciji, skrbele prav za disperzijo teh otrok po podeželju. Toliko sem se ukvarjal s tem, kako je bilo to poskrbljeno za judovske otroke. V Ljubljani pa v resnici nismo najmanj nobenega konkretnega človeka, ki bi lahko o tem iz prve roke govoril. Obstaja ena knjiga z naslovom Slovenski pravičniki mednarodni in noter je podpisana ena ženska, ki je dejansko skrivala judovskega dečka, ki je tudi preživel v vojno in potem je bila ta gospa označena s to častno oznako pravičnica mednarodni. Bilo je pa med Slovenci takih pogumnih ljudi še več. Eden od njih je bil nekdanji obmejni stražnik v Špiljah pri Mariboru, Uroš Žun, katerega primer je tudi opisan v tisti knjigi. Sem tako spak, se jaz ne mogli, mislite, da rekel gospod, mislim, da čovič bi je bila sicer Slovenka, ki je v Makedoniji imela ta Zora, mislim, da je nekaj čudnih prijemnih podobno, ki se pozabila, ta, ki je da potem priznala kot pravičnica med narodmi, ker je te otroke skrivala. Ja, v Ljubljani je zato, ko je vaš
smislu recimo tudi sokolstva in recimo Ziharova, Danko Zihar, tudi Sopno, Olimpijec in tako naprej. Še Sketa, Pripsu Miljev Sketa in Nahlikov, ne Nahlikov najzmo med tako v partiji, kot recimo načelnika v sokolskih društvah, Narodni dom, potem na Ljiču, Sketo, mislim, da se z tabora prihaja. Ne. Ja, in na drugi strani je Sokol imel že neke akcije, trojk, že 38-39 jih je začel praticirati med svojim članstvom. In na drugi strani članstvo po društvih je bilo pa kar več tisoč, ne, po glavi. To je kar ena velika masa ljudi, ki lahko potem pomagajo, sodelujejo, ne, in seveda velik del tega, govorimo o mladih pa do starih, ne, ampak sigurno je velik del tega dobro situiran, srednje pa visoko meščanstvo, ki lahko tudi finančno pomaga te, te modele. V bistvu je komentar zato, da se zadnjo, da so tudi te mreže znotraj torej, sokolske, partijske, tako naprej vpino, da sokolska mreža je bolj številčna in bolj razširjena. Ne se upam, da nisem izpostavil samo komunistične mreže, ne, z veliko skupine povezane z osvobodilno fronto. Ne. Je pa res, da so imeli pa komunisti pa ilegalno mreže razvito zelo kvalitetno, pač, tako rečemo, ne, z dejstva, v katero so živeli prej jasno sokoli tudi. Ne. Ampak zdaj, recimo, en tak detalj, ne, en zgodb zgod je, en zelo velik del tega mreže je bil naslonjen na delavce v Saturnusu. Ne. To je bilo en tako zelo močno mreže, iz katero potem tudi izbirajo na tem povojni revolucionarji. In znači pač, da so začino osnovno. Okoliščina teh ljudi je vsi pred vojnimi komunisti. Ne. Je pa to dejansko najmočnejši, najtrši del tega mreža, ki je tudi skrbel za otroke. Ne. Prav ta komunistična mreža iz Saturnusa. No, kot je meni znamo, kot so meni tako požali, da teh komunistov pred vojnimi, tih pred začetkom vojnami, bilo zelo malo. Ja, številčno malo. Številčno zelo malo. Kot so imeli, gre za zelo dobro organizirane, in tega pa so bolo pa te kriminalne, ne, kjer bo pa bistveno več, tam so bi pa na drug način tudi za drugi potrebe organizirani. Ne. In seveda niso dovali, kad so bolo kot društvo tako ni bilo, ki so svi da dano, ne, kot je bilo. Ne, to mi je krištansko organizirano, ne, kaj bolo je znotraj sebe kvalitativne, oziroma na to socialne akte, ja, kaj je zelo vidite, kaj je ne, ne, kaj je ta solidarnost zelo razvila. Ja, kot znajo delavske društva, to, v tem segmentu recimo prebivalstva ali v tem idejnem svetu, ne, ki pokrivajo te društva, organizacije, ki pri tem tvorijo odpor, ne, je to pač tega, ki je bilo pač ta modus operandi, ne, recimo, funkcionira. Zato je zanimivo, da se vam pričuje z jezikovo narodno skupino, ki vam je kot komunistično, ne? Na začetku je bilo tem kot malo, da je bilo v bistvu zanimljivo proti številu vsem ostalih. Ne koliko nemsko vojno, da so se vključevali v komunistično partijo, tako naprej. Ampak v bistvu je bilo smešen, ne vem, iz današnjega središča, ki je bilo smešno za nekaj svoj ljudi ali pa svoj ljudi, ki so se imeli, oziroma so imeli članske izkaznice, komunistično vojno, neko tako vojno, proti njimi voda, tudi bilo nam smišljenost. To je cel narod, ki se boril proti okupatorju, ne, ne za to, ker je bil, koliko nam danes počeš nekaj izkazati, da so bili zgolj ali pa predvsem komunisti. To so potem narodi, to je vedno. No, to je što se tema ne, ja. Video posnetek, ko ste ga obenikali na televiziji, ali 20 minut nam odali kriz. A se približen spomen, sigurno ste ga pogledali, ne? A približen, da bi sam je čitak za povestil, od čim je tega beseda, od tistom 20 minut na posnetku. Če se spomenete. Da, film, tako. Torej, film pač začne z opisom vojnih okoliščin Ljubljane, in potem gre kamera ven iz... Ali pa so se borili? Vse živela, ampak
podlatkom in tako dalje. Scenarij se vrednijo pripovedi teh žensk, ki se spremljajo v osvobodilne fronte. Svoje dela. Javko smo jih. No, to se začel. Potem so samo, to je zadarjica iz stilne. Često mami niso mali s bolestvami in pomoštvami in zavode za zdravljanje zaščito od droge in zdravljanje. Ker nas ni tako je šel partizan. To je skrbnica od tudi rodca, ki je vredil na enom. Tam je padel opremočno prozni. Ne, in kakšne je 14. Že hudi. Je živila na kvrti. Tak, in dveh sinov.